Hvala Jezus in Marija, spoštovane gledalke, cene gledalci, dobrodošli še v eni domači oddaji Pot poti, tokrat sem v Nadškofiji Ljubljana. Danes bomo spoznali Ignacijev dom in veliko zanimivosti, zato ste lepo vabljeni. Lepo pozdravljam patra doktorja Ivana, Bog živi v naši domači oddaji Pot poti. Hvala. Smo v kapeli naša gospoda, ki je v tretjem nadstropju našega doma, je delo arhitekta Roberta Dolinarja iz Vita, ki je želel ustvariti en prostor, kjer bi tisti, ki pridejo v Dom duhovnih vaj na različne programe, mogli se res osebno srečati z Bogom, ki je postal človek, ki je z nami v vsem, kjer smo. Ki z nami deli vse naše življenje. Zato je nekje v tej kapeli dal samo tiste bistvene stvari, ki so najbolj potrebne in je skušal dati samo tisto, kar nas vodi k bistvu naše vere, k bistvu našega odnosa z Bogom, da ne bi dal noter nič drugega, nekje se trudil, kar človeka nekako moti ali pa ga samo nekako vznemirja, ampak da je samo tisto, kar res potrebuje, zato je nekje kot album Božje besede, ampak ni nekje album v klasičnem pomenu, ampak je nekako res kot ta steber Božje besede, ki nas vabi, da pridemo k njemu, ko vstopimo v prostor skozi vrata, ki je Jezus Kristus, da tudi pridemo do Njega, ki je Logos, da upamo vzeti to Božje besedo in dopustiti, da postane naša, da jo spremo vase in da jo začnemo živeti. In da se ta Božja beseda v polnosti razodela v Jezusu Kristusu na križu, zato je tudi ta ambon kot križ, kajti na njem se je v polnosti razodela in ta Božja beseda in smrt in stajenje Jezusa Kristusa je prinašal tisto novo življenje, je nekako razklalo tisto zakritost Boga, stare zaveze in odkrilo to resnično podobo našega Boga, Očeta Jezusa Kristusa in Svetega Duha. In moči te besede, ko jo upamo sprejeti, jo prebirati, premešavati, moramo te besede prav videti nekako v svet, ne, ki nam je drugače zakrit, ampak skozi Božje besede počasi odkrivamo Božji pogled, ker te skozi okno vidimo po tem mesto. Moramo se soočiti tudi z našimi ranami, stiskami, bolečinami in v tej veri, ki se nam odpira v Božji besedi, moramo razumeti Jezuso daritev na križu, njegovo zadnjo večerjo, njegovo vstajenje in novo življenje, ki nam ga daje, ko upamo po kruhu in vinu prenesti se tisto, kar nosimo v sebi, na oltar in dopustiti, da to v svoje smrti in vstajenju preobrazi in da postane se tisto, kar smo mu dali iz očili,
njegovo telo, njegova kri, da se z njim zedinjamo in preobražamo tudi mi in zasije potem to naše življenje, ki ga upamo izločiti Bogu in te rane, ki smo jih izločili Bogu, zasijejo z novo lučjo, so presvetljene s to Božjo ljubeznjo, preobražene, nam da v resnici v to našo temo, v to našo neurejenost sebe, svojo luč življenja, njegova ljubezen to preobrazi in tudi zato nekje še bolj zasije iz vsega tega to novo življenje Jezusa Kristusa, ki nekje vstopa v, in želi po nas vstopiti v ta svet, ki želi vstopiti v vse to ranjenost, kajti tudi to je pravzaprav nekako kot prispodoba tega, kako Bog vstopa v zgodovino vsega, ne? Tudi vstopa v zgodovino te naše še stavbe, ta stavba do duhovnih vaj, ko so bilo rečene, je bil zgrajen leta 1925, ko je že stala ta sosednja stavba, rezidenca samostalnih zvitov in je bila predana, to je bila fasada. Ne? In potem, ko je bila to vzeto, so prevedili to v sobe za bolnišnico, za porodnišnico, je bilo marsikaj razbitega tudi tukaj. Ne? In nekje v to vstopa in vstopa tudi potem v vse tisto, kar se zdi, da je nekako neuredno Boga. Ne? Tukaj ta vrata so iz starega lesa, tudi črvina in se tako naprej, ampak želijo ponazoriti, ne, da je Bog postal človek, vzel nase naše meso, vzel naše, tudi vse naše grehe, vse tisto neuredno, da se on rodil v jaslih, v hlevu in da želi v resnici vstopiti v vso to našo slamo, v vso to našo razjedeno življenje, tako je drugače in da ko ga upamo spustiti vase, ko upamo to našo neurejenost, grešnost spustiti njega, da to on zame, pravzaprav in zasije njegova luč, postane to, kar je drugače nekaj nelepega, tudi lepega. Ne? In daje tisto novo življenje. In na tej poti tudi nismo sami, ampak je z nami Devica Marija, ki je bolj skrita v ozadju, ona ni v središču, ampak je nekako v ozadju in nam prinaša Kristusa in nas vodi Kristusu. In nas želi svojo držo skritosti, poslušnosti, služenja privesti k njemu, ki je vir tistega pravega življenja. In takrati nas to povezuje ta kip Marije, ki je naredil Bengal, tudi za cerkvijo svetega Jožefa, ker je tudi kip svetega Jožefa njegov. In takrati nekako v plečnikov čas, kajti ta je po vojni in vse to, ki je izropano ven, kar je bilo prej v domu in nas nekako to spominja tudi na plečnikov čas in na tisto povezanost tudi za cerkvo in s tisto domo. In ko upamo tako vstopiti v ta dialog z Božjo ljubeznijo, se pustim, da nas preobrazi, potem zmoremo vstopiti v tisto zavedanje, da je naše življenje v resnici skrito v Bogu in da želi Jezus Kristus zaobjeti v svet, zato je tudi ta velik križ, ki je tako razprostrt, ko že nekako zazovat, kako križ pravzaprav povezuje v svet za svojo vertikalno in horizontalno linijo, nas nekako povezuje z Bogom in povezuje med seboj in ko upamo vstopiti v ta križ in dopustiti, da nas vzame dan, vzame nas, naše grehe, potem zasije tudi tista nova luč preobrazbe novega življenja. In Jezus Kristus je pravzaprav tisti, ki je vstalile, ki je vstal od mrtvih, in ki verovati v njega povedi, da je nekako ostati na križu,
ampak upati, zaživeti tisto novo življenje, ki ga je, nam je Jezus Kristus prinesel za svojo smrtjo in vstajenje. Da nekako tudi kristjani ne čutimo, da je naše življenje samo en križ. Kristjani večkrat pozabljamo, da krščanstvo ni samo križ, ampak da je krščanstvo živeti z Jezusom Kristusom, križanim in stalim. Da živeti krščanstvo pomeni biti nekje kar pribit na križ, ampak verjeti, da tudi v naših križih nismo sami, ampak da je Kristus z nami in da zmoremo skupaj z njim živeti njegovo vstajensko življenje in prinašati tisto veselje in upanje, ki ga je prinesel Jezus Kristus po vstajenju. Zato je prav, ja, da se zavedamo ob križu, hkrati vse, kar je Bog storil za nas, pa hkrati, kako nas vabi, da bi ga upali sprejeti ne samo kot križanega, ampak tudi stalega. In ne živeti z njim samo kot samo skrižanim, ampak tudi kot stalim. In upati prinašati v to žalost, stisko življenja, tudi veselje, upanje, ki ga mora dati samo Bog in ki ga nam daje po njegovem vstajenju.